Veliko veselje mi je, da je Trg še približno v takšnem stanju, kot je bil. Sicer ni nikogar več živih tistih, ki so bili takrat. To je za pričakovati 140-150 let je dolga doba. Ampak največje veselje pa mi je, da je tudi vaš presvitli cesar govori slovensko. In da ga lahko jaz nagovorim slovensko. In veste, kaj sem mu prej povedal tam, ko sem ga sprijel? Da je slovenski jezik, slovenska kultura tisto, kar je važno. Povedal sem mu primer trgovca Kartina, tule v Telebajti nasproti živo, pa Arkman je potem kupil in je bankruptiral, propadil je. Moja beseda, pisana beseda, peta beseda, notno četovje, pa živi. Slovenska kultura se bo obdržala, samo če bomo podpirali. Denar pride, denar gre. Srebrniki, šoldi so bili že v mojih cajtih. Tudi švabi so nam vladali in mi se nismo dali. Govorili smo slovensko. In tudi če vse prodamo, glavno, da govorimo slovensko in da je slovenski jezik tisti, ki ga podpiramo. Slovenska kultura. In zato sem vašem novemu presvitlemu cesarju na dušo položil, da naj podpira slovenske kulturnike. In tudi tiste, ki pišete slovensko besedo in jo oznanjate in širite dalje. To je tisto, kar je najbolj pomembno. Hrana, cajt, denar, gre, pride. Kultura mora obstati. Ostati in obstati, kot so že rekli pred novimi leti pred nami.